Živijo! Najo pa je veden zanimalo, kako se teče čez ovire. Pridružite se našemu treningu, pa boste videla. Predklon. Kjero leto si ti začela trenirati? Zdaj treniram 2 leti. Aha, kolikrat na tem pa? 3krat. Koliko pa že ti treniraš? Jaz sem leto začel. Kjere discipline se ti pa najbolj všeč? Dolgi teki. Zato, ker imam ful energije, pa všeč so mi pač. A si že kdaj bila prva? Ja. Ha, wow. To roko, daš čez to nogo, pa se klepim. Ha, okej, hvala. Najprej bom imel nizek skipping, trup je vzravnan, roke grejo iz ramena, komovci 90 kot, nizek skipping je to. To, eh? Da nam koga videl, da bo petih teče, jade. Nika, gremo. Pa ste? Sprosto se vdihajte vmes. Ja, lepo, lepo. Maruša, malo bolj iztegem koleno, pa stopaš na tla. Ko delaš ne bi tako, ampak iztegneš skoraj kolen, ko stopaš na tla, ne? Okej. Okay. Okej, okay. To, ja, lepo. Ne se nazaj držati. Frekvenčno, gor dol. Tako, Maruša, bravo, boljš. Maj, ne se nazaj držati. Maruša, to je bilo zdaj veliko boljš. A si kaj utrujena? Ja, malo sem pa res. Pa otroče mi je malo tudi, kot je majci. Kjera disciplina pa ti je najbolj všeč? Rada imam tek čez ovire. Aha, super. A si že kdaj zgodil, da si padla čez oviro? Ja, sem. Na robe sem, prepočasi sem skočila, nisem se dosti drinila in sem priletela na naslednjo oviro. Sproščeni ste v zgornjem delu. Napeti, kompaktni, skozi ste na prstih, ne se pravi na prvi tretjini stopala, in greste hop. Tako ja. A so te ovire že tako visoke, kot unete prave? Ne, unete prave so še više. Zakaj pa pravzaprav vi rade prihajate na ta trening? Da se kaj novega naučim, zato da, pač, da mi gre ta disciplina boljš, pa da poznam pravila. Meni tudi zaradi družbe všeč, ker se imamo kaj za pogovarjati. Namesto da bi doma sedela, pa rada tečem, pa skačem, pa vse. Katera disciplina pa vam požre največ energije? Zame niso tako dolgi teki, imam rajši krajše discipline. Jaz se ful, ful me izmučijo to, ko moram zelo hitro teči. A bi Kira od vas rada postala profesionalna športnica? Ne, jaz ne bi. Jaz pa bi. Jaz bi pa tudi, zelo rada. Zdaj pa treniram. Družba, posluh, no zdaj pa pokažite, kaj smo se do zdaj naučili. Ajde, potrudite se po svojih najboljših močeh. Moram reči, da za prvič super, a ne? Ampak zdaj, ko bomo šli v drugo, bo tam naredila bolj umirjeno, a ne? Se bo ta sprostila. Ne iti na okrog, ne? Pa ne preveč skaka čez, ampak probajte pohodati oviro, ne? Ok, gremo še enkrat tole ponoviti. To je bilo kar dobro, bravo, Maruša. Kdo je najboljši? Mi! Mi smo najboljši, ajde gremo prijemo sem. Jaz sem prvi. Kdo je najboljši? Mi!